Ob zaključku praznovanja 650. obletnice od ustanovitve Novega mesta je luč sveta ugledal zbornik revizije prostora Novega mesta. Njegova vsebina ponuja strnjen pregled urbanističnih in arhitekturnih prizadevanj v zadnjih 70 letih. Tega, da se je v Novem mestu zgodil nek nastavek, ne, da je Marjan Mušič leta 1953 naredil to prenovo glavnega trga, kot jo danes poznamo. Potem pa se v bistvu ni dogajalo zelo veliko, ne, in je splošen vtis prebivalcev v glavnem, da se ne dogaja nič, da je mesto zapuščeno, da se premalo skrbi za njegov razvoj, da se premalo razvijajo projekti, da recimo obstajajo neke izgubljene priložnosti, kot recimo Narodni dom in podobno. Ne. Na to že dlje časa opozarjajo tako civilna družba kot strokovne javnosti. Več slovenskih mest je v tem času doživelo spremembo in dobilo tako imenovano dnevno sobo, to je osrednjo ulico, ki predstavlja središče dogajanja. Novomeško mestno jedro to spremembo še čaka. Če se hoče, če je neka politična volja, Ljubljana je en tak primer tega, da če je politična volja, če se zbere nek denar, potem se da marsikaj narediti. Tudi marsikaj, kar recimo na prvi pogled prebivalci ne odobravajo. Ne. Pokazali smo tudi primere, recimo Slovenska cesta. Ne. To je bil en tak zelo polemičen primer v Ljubljani. Ne. Neka glavna prometnica, ki so jo zaprli, podobno kot je recimo glavni trg, neka pomembna prometnica v Novo mesto. Ne. Pa se je zdelo, da to nekako ne more funkcionirati, pa danes funkcionira in je nek zelo lep, zelo zanimiv prostor v mestu. Ne. Novomeška občina želi pri prostorskem načrtovanju slediti ciljem začrtanim znotraj trajnostno urbane strategije. Ki je že nakazala dve zelo pomembni osi, to je ta arheološko-industrijska os, ki se razteza od Marofa, pa potem preko glavnega trga in Kandijskega mosta do gradu Grm, in na drugi strani športno-rekreativna os ob reki Krki. Kakšne vsebine pa potrebuje srčika mesta? Recimo, jaz pač, ko pridem v Novo mesto, ne vem kam, ne grem na kosilo. Recimo, pričakujem, da se bo tukaj nekaj razvil, da bo neke trgovine, ki jih zdaj ni več v mestnem jedru, se vrnile. Ne. Da bo v bistvu neko življenje, nek drugačen utrip, kot je danes. Ne. Prevladujoč vpliv avtomobila ni več tisto, kar je danes središče mest. Ne. Mestno središče, mestno jedro pa je tista naša zgodovinska, kulturna, identitetna slika, prostor, kjer se pa srečujemo v živo. In to postaja vse bolj pomembno in jaz vidim ta optimizem mlade generacije, ki bo znala te javne mestne prostore tudi uporabljati. Eden od korakov do cilja oživljenega mestnega jedra je bil tudi arhitekturni natečaj za prenovo odprtih javnih površin mestnega jedra, ki sta ga skupaj izvedli Mestna občina Novo mesto in Zbornica za arhitekturo in prostor Slovenije. Komisijo je najbolj prepričala rešitev, ki jo je predlagala skupina Atelier arhitekti z Jurijem Kobetom na čelu. Z samim zmagovalcem natečaja se pogovarjamo o projektni dokumentaciji in če bo zadeva skladno z terminskim planom, bi nekje v letu 2018 bilo že prvi rezultati. Pričakujemo, da bo to prostor, kjer se bodo ljudje gibali peš oziroma kvečemo s kolesom. Seveda se bo verjetno pojavil še kakšen električni bus manjših dimenzij, ki bo lahko pripeljal ljudi do samega centra. Ne gre sem za glavni trg, gre za predvsem te manjše prostore, kjer se lahko manjše skupine združujejo, kjer se manjši dogodki odvijajo, kjer si nekdo lahko pravzaprav prisvoji javni prostor, ob tem pa ga seveda deli še z drugimi uporabniki. Seveda bo treba zagotoviti tudi dovolj parkirnih mest na obrobju mestnega središča. Udeleženci razprave in gostje so se strinjali, da je zdaj čas za dejanske spremembe. Da smo dosegli dno in da zdaj v bistvu lahko prihajamo nekam proti vrhu, ne, in upamo, da bomo ta vrh tudi v resnici dosegli. Ne, in to moja kava na glavnem trgu leta 2018. Mi moramo imeti neko lepo sliko pred sabo in jaz jo imam. Ne. Jaz Novo mesto vidim kot urejeno regijsko središče, v katerega se priseljujejo ljudje, v katerem bodo živeli ljudje, ne samo, da bodo tukaj delovali, poslovali, ampak da bodo dejansko živeli. Jaz vidim tukaj neko novo urbano kulturo, ki se razvija, vidim generacijo, ki je moja, pa mlajša od mene, ki želi to urbano kulturo živeti in ki želi živeti v mestu, ne več v nekih suburbanih območjih ali pa v nekem ruralnem okolju, ampak se želi združevati v tem jedru.
Leta 2018 se torej srečamo na prenovljenem in oživljenem ter novič glavnem trgu, so prepričani snovalci zbornika. Spodbujanje zdravega načina življenja in krepitev zavesti o zdravem okolju tudi s pomočjo večje uporabe kolesa za pot v službo, šolo, obisk javnih ustanov in trgovskih središč sta pomembna cilja, katerima stremi novomeška občina. Morda jo bo lažje dosegla z novim projektom, povezanim z varstvom okolja in trajnostno urbano strategijo. S partnerji so ga poimenovali Kolesarju prijazni. Želimo promovirati trajnostni način mobilnosti. Kolesarjenje je oblika, ki je prav gotov zelo aktualna. Vemo, da seveda na eni strani rabimo infrastrukturo, to je tisto, kar že teče znotraj mestne občine, številni projekti, ki bojo v prihodnjih letih vidni. Prav gotovo moramo vplivati pa tudi na samo obnašanje uporabnikov, podjetij in projekt Kolesarju prijazni prav gotovo nagovarja organizacije, nagovarja podjetja, da svoje zaposlene motivirajo in da na drugi strani tudi omogočajo z infrastrukturo to, da prihajajo na delo z kolesi. Na vratih občinske stavbe na Zajdlovi cesti je odslej prilepljen certifikat Kolesarju prijazni oziroma Kolesarju prijazno podjetje, ki si ga bodo lahko prislužila tudi podjetje in organizacije v občini. V sodelovanju z novomeško kolesarsko mrežo so oblikovali minimalne pogoje za njegovo pridobitev, ki pa za podjetje ne pomenijo večjega stroška. Gre bolj za to, da ti ohraniš to kulturo kolesarsko in začneš spodbujati zaposlene k porabi koles. Ne? Recimo teh 6 pogojev, tako 10% recimo zaposlenih, da pač uporablja kolo ali hodi peš ali pa javni potniški promet. Potem recimo, da je potem tudi zagotovljeno pač določeno število parkirnih mest, glede na pač število zaposlenih. Potem, da ima vsako podjetje oziroma ustanova, naredi vsako leto en kolesarski dogodek, tu v smislu pač ali se udeleži nekega kolesarskega dogodka, ali sama naredi, ali neko poreko kolesarsko potopisno predavanje, ali pa na zadnje lahko tudi subvencionira pač te stojala za recimo neke šole, ustanove, javne, ki pač mogoče se tega ne morejo prvoščati. Potem dodatni pogoj recimo, da se udeleži vsako leto, mislim, enkrat na 3 leta pač zaposleni izobraževanja o, kako bi rekel, varstvo v prometu za kolesarje. Ki ga bo mestna občina izvedla v sklopu tedna mobilnosti. Eden od pogojev pridobitve certifikata je tudi, da zagotovi tudi neko pač manjšo opremo za kolo, to so tlačilka recimo potem zračnica za zamenjavo, pač take manjše stvari oziroma ključe, da lahko to nekdo popravi. Pa če ima recimo več kot 30 zaposlenih, da tudi recimo, da ima v svojem inventarju pač službeno kolo. Občina je ob stavbi na Zajdlovi cesti uredila kolesarnico in parkirna mesta za kolesa ter kupila službena kolesa. Snovalci projekta upajo, da bodo njenemu zgledu v prihodnje sledila številna podjetja in organizacije. K temu jih bo skušala spodbuditi tudi regijska gospodarska zbornica. Zauzemamo se za to, da bi podjetja tudi nekaj pridodala k trajnostnemu razvoju regije. V mestni občini Novo mesto imamo kar težave z slabim zrakom. Gospodarstvo lahko na tem področju naredi veliko. Hkrati je gospodarstvo tudi lokalna skupnost, ker zaposluje tako veliko ljudi, tako da verjamemo, da lahko skupaj naredimo več. Nekatera podjetja, med največjimi je to Krka, tako že pripravljajo mobilnostne načrte. Zaenkrat k tej zavezi pristopajo večja podjetja, verjamemo pa, da bodo tudi manjša kmalu pristopila zraven. 20 km dolga mreža kolesarskih stez v Novem mestu je na številnih odsekih nepovezana, kar želi občina v prihodnje izboljšati z več projekti. Trenutno delamo na 5-6 projektih, ki so predvsem usmerjeni v to, da bi to mrežo veliko bolj strjeno povezali. Najprej bo verjetno to odsek ob Straški cesti, potem bomo želimo tudi na lokaciji do Srebrnič v kratkem zagotoviti, najprej bo seveda pločnik, potem tudi kolesarska steza, potem so pa še odseki ob Ljubljanski cesti in pa ob Topliški cesti. Novo mesto je zelo, pač, ko bi rekel, zelo kolesarsko inovativno, pač vemo, da imamo pač dobre športnike vsem, ampak kolo mogoče premalo ljudi uporablja. Ne gre za to, da se danes čim več ljudi spodbudi k uporabi kolesa, s tem bomo tudi lahko lažje pač upravičili, recimo občine pač, oziroma javne inštitucije bodo upravičile te kolesarske investicije, da bodo dogradile vse kolesarske poti. Ne? Iz leta v leto narašča število kolesarjev, prav tako je zaposlenih, ki bi se na delo odpravili s kolesi dovolj. Zato v občini verjamejo v uspeh projekta Kolesarju prijazni.
In s tem, da bi potem spodbudili s to akcijo, recimo, da imamo veliko kolesarjev, bi lahko tudi občina, lahko, čeprav se je zavezala, da bo v dveh teh letih dokončala pa nek polkrog okoliko Novo mesta, pa lažje upravičati te investicije, ker niso tako majhne. Ne? Kot pojasnjuje Puce, lahko podjetja pridobijo certifikat za 3 leta in ga nato podaljšajo. Pohvalno je to, da nekatere od njih že zdaj izpolnjujejo pogoje zanj, morajo se le prijaviti na spletni strani projekta. V naslednjem prispevku pa o projektu potrebnem in koristnem za vsakega občana. V Dolenjsko-belokranjski podružnici Društva za zdravje srca in ožilja Slovenije uresničujejo pobudo, s katero želijo vzpostaviti največjo mrežo usposobljenih prostovoljcev za reševanje življenj ob zastoju srca v primerih srčne in možganske kapi. Pri tem si želijo pomagati z iHelp aplikacijo na pametnih telefonih in uporabo avtomatskih defibrilatorjev. Kot je ob našem obisku na sedežu podružnice v središču Novega mesta povedal njen predsednik Franci Borsan, želijo v sklopu projekta do leta 2018 za najmanj tretjino zmanjšati umrljivo zaradi zastoja srca prebivalcev Dolenjske in Bele krajine. In še pomembno je zraven zmanjšati posledice tistim, ki priživijo, to se pravi, da bi preostali del njihovega življenja bil kvalitetnejši za čim manj težavami in seveda tudi njihovim družinam. Za uresničitev projekta morajo zadostiti 3 osnovnim pogojem. Želimo, da bi usposobili čim večje število prebivalcev na našem območju, da bi bili seznanjeni in dovolj poučeni o temeljnih postopkih oživljanja. Pa tudi o uporabi iHelp mobilne aplikacije in zunanjega defibrilatorja za oživljanje. V društvu so navazali stike s 15 občinami iz regije in 30 podjetji. Zato smo točno predvideli, koliko aparatov bi potrebovali za celotno območje. Če vam povem, je ta številka 450 na celotnem območju vseh 15 občin, kjer živi nekaj več kot 114 tisoč prebivalcev. Torej, občina bo prav gotovo pristopila k projektu in bomo najdel pot, kako oblikovati primeren tempo vključevanja posameznih aktivnosti v naš program. Gre za to, da bo mreža defibrilatorjev prav gotovo ena prvih prioritet. Mi smo veseli, da je društvo pripravilo neko idealno schemo te postavitve defibrilatorjev po občini. V projektu so opredelili mesta namestitve aparatov. Na 250 prebivalcev bi bil potreben eden, pravi Borsan. Zaenkrat jih je v naši regiji 150, v Dolenjski prestolnici 20. Še 5 naj bi jih namestili v kratkem, pravi prvi mož občine. Ta idealna schema pa predvideva tam 30 do 35 defibrilatorjev, torej mi nismo tako daleč od te številke, ko bi imeli že, bom rekel, po nekih standardih zelo kvalitetno pokrito občino za defibrilatorje. Ta druga zadeva, ki je pa pomembna in zahtevna, je pa izobraževanje. To je tista najširša aktivnost. Tu pa imamo tako, da vključimo noter vse tiste, ki so usposobljeni za to. To nam naj bi sledili in pomagali delavci iz zdravstvenih domov, recimo, bolnišnice in nekaterih drugih društev. Še posebej računamo to angažirati prostovoljne gasilce, ker imamo v občini, ne v občini, moram reči, v tej regiji, okrog 150 recimo prostovoljnih gasilskih društev, to je zelo močno razvito in ti imajo usposabljanja. A začeti morajo z občinami in s podjetji, poudarja Borsan. Macedoni pričakuje, da bodo ob koncu tega leta podrobneje predstavili načrt, s katerim bo Novo mesto lahko postalo srcu prijazna občina. Razmišljamo pa tudi, na kakšen način bi postopno uvedali to storitev, ki je seveda storitev zunanjega izvajalca, da nekako še bolj aktivno pristopimo k tem, da bomo varni ob takih dogodkih po celotnem ozemlju naše občine, tako sami občani kot seveda tudi tisti, ki so obiskovalci naših krajev. Pomembno pa je, da postanejo srcu prijazna tudi podjetja. Zanimiva je zgodba iz podjetja Revoz, kjer so pred leti postavili 3 defibrilatorje in je v tistem prvem letu bil tudi eden že v funkciji, torej je pomagal rešiti življenje. Mislim, to vsako življenje je neprecenljivo in jaz mislim, da zaradi tega bomo tudi mi kot lokalna skupnost, ki smo odgovorni za primarno zdravstveno varstvo, k temu pristopili. Kot je tudi že komunala, ki je vzpostavila sodelovanje v sklopu projekta iHelp.
Mi smo zdaj namestili fizično dva defibrilatorja na upravni stavbi na Cikavi in pa čistilni napravi v Ločni. V okviru tega projekta nudimo brezplačno izobraževanje občanom, da jih izobražimo na področju dajanja prve pomoči in pa oživljanja ob zastoju srca. Zelo malo ljudi razmišljamo o preventivi. In vedno je nekdo v stiski, vedno podjetje se najde v situaciji, ker se nekaj že zgodi. Mi pa hočemo narediti, pripravite se, ker če se zgodi, da ste pripravljeni. Aplikacija iHelp zagotavlja, da? Imamo potem brezplačno izobraževanje za občane, da vse deležnike v prostoru povežemo skupaj, tudi reševalce, gasilce, vse skupaj, da v tej aplikaciji sodelujejo. In pa kar je potem še nadgradna sistema, to pa je poseben premium paket, ki sem ga tudi jaz osebno omogočil vsem zaposlenim brezplačno. Tam med drugim zagotavlja SMS alarmiranje, ko se nekaj zgodi. Smrti zaradi možganske in srčne kapije sicer v Sloveniji med 4000 do 4500 na leto, na Dolenjskem in v Beli krajini od 150 do 200. Novomeška občina je kot prva v Sloveniji začela z javnimi pogovori na temo begunske problematike in njihove integracije. Zaprtjem tako imenovane balkanske poti se je namreč fokus države premaknil na sprejeti načrt slovenske vlade, ki predvideva premestitev 567 oseb iz Italije in Grčije. Pogovore v petih novomeških krajevnih skupnostih sta skupnimi močmi pripravila Novomeška občina in Društvo za razvijanje prostovoljnega dela. Novo mesto ima namreč že izkušnjo z uspešno integracijo beguncev. Ravno zato, ker jo imamo, se nam je zdelo pomembno, da se zopet spomnimo, da smo bili leta 92 krasni, ko so prišli k nam in ni razloga, zakaj ne bi to lastnost zopet nekako našli, ko gre pa še za nekako težjo situacijo, ker dejansko takrat smo medse sprejeli ljudi, ki so nam bili nekako bližje po jeziku, po recimo da kulturi, sedaj je pa res drugače, tako da bo več napora. Leta 92, ko je v bistvu prišel ta večji val beguncev iz Bosne in Hercegovine, je bilo v nekem trenutku v Novem mestu tudi 1000 beguncev, ki so bili nastanjeni torej v zasebnih kapacitetah in pa tudi v javnih. In takrat se je v bistvu vzpostavila ta potreba in se prepoznala, torej da je lokalna skupnost, mestna občina Novo mesto začela v bistvu z aktivnostmi podpore tem beguncem, predvsem torej psihosocialno pomoč je nudila in pa izobraževanje v maternem jeziku za otroke na osnovnošolsko izobraževanje. Ne glede na to, ali bodo begunci premeščeni tudi na območje Novega mesta, je pomembno, da razumemo pomen migracij in integracije beguncev. Dejansko smo mnenja, da če ljudje nimajo informacij, je upravičeno, da jih je strah. Mi pa ne bi radi, da je naše okolje tako okolje, kjer imamo polno nestrpnežev, ker preprosto nimajo informacij. Zato smo rekli, da bomo pripeljali sogovornike, ki bodo te informacije dali. Bomo jasno povedali, kaj lahko občina stori v teh procesih, ki se v bistvu v Evropi dogajajo. In potem bomo odprli prostor za debato, da ljudje spregovorijo o teh strahovih in jih kolikor se le da poskušamo nekako potolažiti, kaj se dogaja, torej, da bodo nekako obveščeni o tem. Danes lahko rečemo, da torej izvajamo program dnevnih centrov in pa centrov, kamor vključujemo celotne družine. Vsakodnevno, torej imamo dnevne centre, kamor se vsak dan vključuje nekje 150 otrok in pa njihovi starši, kjer se v bistvu otroci učijo slovenski jezik in pa pridobivajo različne socialne in druge veščine. Na pogovornem večeru so se dotaknili tudi integracije begunskih otrok v šolah. Trenutno jih je v Sloveniji 59. Nujno je spoznavanje slovenskega jezika, na ta način šolski sistem pripravo uvajalnico, kjer jim nudimo izobraževanje v slovenskem jeziku, zato se lahko potem v kasnejši fazi vključijo v sam šolski sistem. In ko so enkrat v šolskem sistemu, je seveda spet ponovno poudarek na slovenskem jeziku in počasi vključevanje k tistim aktivnostim, kjer
otroci, učenci lažje sodelujejo, recimo kakšna likovna umetnost, šola v naravi, izleti, druge aktivnosti, kjer, kot sem rekel, angleščina, kjer imajo neko vrsto predznanja in potem lažje vključijo. S skupnim sodelovanjem tudi jezikovne bariere niso nepremostljive. Seveda gre tukaj treba imeti za pripravljenost tako šole kot udeležencev. Zdaj, če je v šolskem delu pripravljenost zelo velika, tako s programom kot z vsemi aktivnostmi učiteljskega zbora učencev, potem je seveda treba imeti tudi veliko pripravljenost na drugi strani, zato da je angažma, da je učinek največji. Zdaj, tukaj lahko rečem, da se še malenko stipamo, ker ne vemo čisto natančno, katere so želje vseh teh, ki so trenutno v sistemu. Akterji pogovornega večera so z navdušenjem pozdravili zamisel, da novomeška občina pred morebitno integracijo beguncev že obvešča javnost o tem, kako jih sprejeti. Vkolikor bo potrebno vključiti ljudi in vkolikor bi se zgodilo, torej, da bi tudi Novo mesto dobilo pač določeno kvoto beguncev, bi pa so te sistemi že vzpostavljeni. Vzpostavljena so tudi sodelovanja z drugimi deležniki, ki so ključni za integracijo, torej z lokalno skupnostjo, mestno občino, Novo mesto, z vsemi šolami. Osebno sem prepričana, da ljudje v Sloveniji, tako kako živimo vsak dan, smo zelo solidarni. Težave z migracijami ima predvsem politika in pa država. Od 16. oktobra 2015 do 11. marca 2016 je v Slovenijo vstopilo skoraj 478 tisoč migrantov. Veliki večini med njimi pa je Slovenija predstavljala le postajo na poti do Avstrije in Nemčije. V vsega petih letih je pohod po Slakovi poti postal eden najbolj priljubljenih in obiskanih v Sloveniji, saj zagotavlja prijetno traso, spomin na Lojzeta Slaka in kapljico ali dve cvička. Naklonjeno jim je bilo tudi vreme, tako da so se dogodka udeležili pohodniki iz vse Slovenije. Super, tretje leto smo že tu. Leto smo prišli s svojim prevozom, ker ni bilo organiziranega, ampak zamudili pa nismo, ne? Všeč mi je trasa. Cviček. Razgledi, cviček, druženje, vse. Seveda bomo prišli, zato ker je zelo prijetno, fajn cviček je najboljši v tej deželi. Ne? Pa spomin na Slaka, ne? In je to to. Ja, to je prav lepo in zelo smo zadovoljni, ker nam to resnično uspeva, vse nam gre na roke, vreme nam gre na roke. Izkazuje se, da Lojze Slak, njegova glasba, živi v nas, živi v slovenskem narodu in tukaj je prisotna danes Slovenije v malem. Zbrane je pri spomeniku Lojzeta Slaka na Trški gori pozdravila tudi njegova žena Ivanka. Na spomeniku Trška gora je moj dom. Lepo pozdravljeni in hvala lepa za vse. Dolenjska je bila prvi konec tedna v maju po vsem v znamenju cvička. Še lepše je videti to, da praktično so te ljudje iz cele Slovenije, to se pravi cviček, Slak, niso samo novomeške ali pa dolenjske zgodbe, to je širša slovenska zgodba in ta dogodek danes le to dokazuje. Tradicionalni kolesarski maraton po dolini reke Krke pa je bil tokrat dobrodelno obarvan. Nekdani kolesar Blaž Jarc je k sodelovanju povabil odlične domače in tuje kolesarje, ki so podarili drese za dražbo. Ta je prinesla 1253 evrov. Zbrani skupiček od prodaje dresov so namenili desetletni zali, ki se odpravlja v ZDA na nujno zdravljenje. Našel sem način, da lahko pomagam in sem ga izkoristil. Imam še veze in poznanstva v kolesarskih krogih, malo sem poklical in se je stvar uresničila. Kolesari so z veseljem priskočili na pomoč in tudi licitacija je bila uspešna. Tri dresi od šestih so že šli, še tri so za prodat. Dres od Marka Cavendisha je šel za največjo ceno, 560 evrov. Res Marka Kumpa se je tudi prodal za 200 evrov, Simona Špilaka za 250. Kolesarski maraton po dolini reke Krke je med rekreativnimi kolesarji iz leta v leto bolj priljubljen in temu primerno se ga udeleži vedno več ljudi.
Ja, odziv je bil letos nad pričakovanji. Očitno je lepo vreme, današnja lepa nedelja po dolgem času prinesla svoje. In se je kar veliko rekreativcev, rekreativnih kolesarjev, ki imajo radi druženje in pa kolesarjenje po Dolenjski udeležijo maratona. Organizatorji maratona so bili najbolj veseli dejstva, da niso zabeležili niti enega samega padca. Kolesarji so se sicer udeležili dveh maratonov, krajšega v dolžini 36 in daljšega v dolžini 79 kilometrov.